Hola, živijo. Tole imam že 2 meseca v planu, na načrtu posneti tale zombi bombon. Seveda sem se malo zglobil. To je rakotvorni bombon. Otroci ga imajo zelo radi, zato da si kažejo pol zelene jezike. No, seveda so tukaj le ene sestavine, ki jih morate malo bliže pogledati. In najdel sem jih kar nekaj, ne. Najdel sem jih pa 10 komadov. Zombi bomboni E100, E133, E296. Je 330, 412, 471, 901, 903, 904, pa sojni citin, ki tudi rakotvore. Zdaj, da gremo po vrst, E133 je sintetični umetno barvilo, ki da modro barvo. Nekateri ljudje so v eksperimentih bili alergični. Pač ta E133 je že prepovedan v Avstriji, Švedskem, Švici, Franciji, Nemčiji in Norveški. 903 je vosek in povzroča rak. Tukaj imate eno spletno stran, traditionalloven.com. Tukaj imate spisek EO, povzročijo hiperaktivnost, astmo, pa raka, ki je srb. Jih imate kar nekaj tukaj. Skratka, pridelujte si hrano sami, drugače vam rak ne uide, ker je posod toliko enih dodatkov zraven in ker smo malovarni in brezvestni, pač žremo svinjarijo in potem se povzroči. To je to, drugače pa imam tale YouTube filmček, ki je zelo dober. 12 cancer causing foods that you should not eat. 12 cancer causing foods that you should not eat. 12 rakotvornih hranil, ki jih ne smete jesti. Tako da pričakujem od ministrstva za zdravstvo, da prepove tele bombone, tako kot že v nekaterih državah, zaradi E133. Dragi starši, bi vas prosil, da ne kupujete teh bombonov, zato da se bojo otroci fajn imeli, pa jezike kazali zelene, ker jim boste pač zaradi vaše ljubezni do otrok povzročili raka. Ukrepajte!